Dobrodošli v oddaji Pregled tedna. Poglejmo, kaj vse se je zgodilo na obali ta teden. V našem morju imamo podvodno strukturo, namenjeno kultiviranju morskih živalskih vrst. V preteklem tednu smo bili na otvoritvi morske oaze Piran, podvodne strukture, ki bo namenjena razvoju akvakulture. Gre za poskus razvoja trajnostne marikulture in to je trenutno prva tovrstna struktura v našem morju. Namen te strukture razviti in v bistvu neke vrste eksperimentalno, ampak vseeno kot razvoj in razmišljanje o tem, kako bi lahko delali multitrofično oziroma večtrofično akvakulturo. To je neke vrste bistveno bolj trajnostna in nekako bolj naravi prijazna metoda pridobivanja hrane iz morja. Betonska struktura se nahaja znotraj portoroškega ribolovnega rezervata na območju školjčišč in ribogojnice v Seči na globini 12 metrov. Materiali so pa seveda osnovani nekako na izkušnjah. Mi se že vrsto let ukvarjamo z podvodnimi deli, pri katerih seveda na osnovi opazovanja vidiš, katere strukture so najbolj naklonjene, kam se živali primejo. Za nas je zelo pomembno to, da se na te strukture primejo take, recimo rečemo, komercialno zanimive vrste, tiste, ki bi bile lahko za nas dobre za hrano, ampak seveda spremljevalno pa tudi vse ostale, zato ker tam bo velika pestrost, živali bodo najdle neke vrste zatočišča, skrivališča in to je tisto, kar nas zelo zanima. Gre za modularno strukturo, ki je sestavljena iz 5 nadstropij. Sama struktura je, tako kot smo rekli, modularna, narejena je iz neke vrste Lego kock, bi se to reklo, je v bistvu sestavljena iz večjih elementov. Veliki so pa 5,5 metra krat 3,5 metra krat 3 metre. To pomeni kot ena, recimo rečemo, malo večja soba. Kot je povedala Irena Fonda, pričakujejo, da se bodo prvi organizmi na novo trdo bivališče naselili zelo hitro. Kakšen bo pa širši vpliv te podvodne strukture, bo pa potrebno počakati še kar nekaj let. Potem pa po nekem obdobju se začne ta stvar umirjati. V bistvu postane najprej gre zelo hitro navzgor, potem se umirja, potem pa počasi tudi navzdol. In mi bomo v tej fazi, ko bo nekje ravno, ko bodo recimo neka taka ustaljena združba, videli, kaj se dogaja, če jo bomo pomlajevali. To pomeni, da če vzamemo določene organizme dol. Ampak to bo trajalo nekaj let. Pri prvem tovrstnem projektu v našem morju, ki bo služil kultiviranju morskih živalskih vrst, bo sodelovala tudi morska biološka postaja Piran. V sredo se je začela tradicionalna jadralska regata Izola Spring Cup, ki bo trajala do konca tedna. Letos poteka že 35. Izola Spring Cup, najmočnejša regata z olimpijske in druge jadralne razrede v vzhodnem Sredozemlju. Letos imamo večjo številko, imamo 280 prijavljenih iz 13 držav, najdlje, kar so iz Singapurja. Tako da smo kar zadovoljni, ker po koroni, ker je bilo malo upadca, smo spet prišli neke številke, kot so bile pred koronskim časom. Regata bo potekala od srede do nedelje. Vremenska napoved predvideva veliko dežja, vsaj v prvih dneh tekmovanja. Vendar slabo vreme ne bo vplivalo na tekmovalce. Dejansko vreme ne omejuje jadralce, ker smo navajeni biti mokri. Tako da, dokler je veter in so pogoji za jadrat, smo tudi mi kot organizatorji zelo zadovoljni. Veter bo super, vsaj napovedi so točne, tako kot mora biti, tako da se kar veselimo tega vikenda. Slovenijo bo zastopalo nekaj znanih jadralcev. Naši Slovenci normalno, da so, imamo dosti dobrih jadralcev, kateri so Alenka Valenčič, ki je prišla lihkar iz Palma de Mallorca, ki je bila 10. na Evropskem prvenstvu, tako da pričakujemo kakšno medaljico tudi od naših. Tekmovalci so prišli iz številnih držav. Nekateri pa bodo v Izoli ostali do naslednjega tedna, ko bo potekalo Evropsko prvenstvo v jadranju. Well, it's lovely to be back in Isola. It's always nice, very good friendships here, a lot of good sports experiences. And I think many nations will be here during the Spring Cup already, but even more during the European Championship. And we'll take part with around 30 people in the Spring Cup. And I think then five people in the Europeans. And the kids love it here. We have nice conditions,
Very good hospitality, nice hotels, nice restaurants, and good sport. So the Slovenian people are very good in sailing, but also in other sports. Pred ljubitelji jadranja so pestri dnevi, saj se v času velikonočnih praznikov sezona šele zares začne. Duševno zdravje in delo na sebi je vse bolj v ospredju. V Izoli smo dobili večnamenski center za izboljšavo kakovosti življenja, kjer lahko osebe delajo na svojem psihičnem in fizičnem zdravju. V Izoli se je nedavno nazaj pri zdravstvenem domu odprl nov center za izboljšanje kakovosti življenja, imenovan Celovita nit življenja. Gre za avtorski program Branka Zupana in Barbare Rudolf Šparavalo, ki se z raziskovanjem življenja, odnosov in spopadanja z življenjskimi izzivi ukvarjata že desetletja. Nit pomeni notranji izvorni tok, kar je temelj njunega usposabljanja. To je najin avtorski program in čemu je namenjen, bi se vprašali. Človek je veliko več kot samo skupek telesa, prepričanj, misli, razmišljanj in čustev in občutkov. In ta program je namenjen vsem tistim raziskovalcem življenja, ki hočejo raziskati svoje globje razsežnosti tega, kdo so v resnici. In odkriti svoj potencial, tako da bojo lahko in se opolnomočiti, da bojo lahko kos tudi še tako zahtevnim življenjskim situacijam. In v tem programu se usposabljajo za to. Na predstavitvi programov sta poudarila, da ti zajemajo celostno obravnavo in sicer delo na psihičnem in fizičnem nivoju. Tudi naslednjih teh vadb je gibanje po notranjem občutku, ker se moraš poglobiti v to notranje doživljanje gibanja. To pomeni, da ne delaš nič šolsko, da bi krožil z rokami kot v šoli, ali se pa odklanjal, ampak začutiš, kaj telesu v tistem momentu odgovarja, slediš tem zgibom, se razmeščaš in dosežeš lahko čisto presenetljivo takšne gibe, ki si jih niti v snu nisi zamislil, da jih lahko izvajaš. Namenjeno je posameznikom, parom in skupinam, ki se soočajo s kakršnimi koli težavami, ter bi radi dosegli notranji mir ter izboljšali svoje odnose. In ko ti deluješ iz ene pozicije miru, prisebnosti, bo ta reakcija veliko boljša, kot bi bila iz tistega nekega avtomatskega, hitrega odziva. S programom Celovita želita avtorja spodbuditi ljudi, da bi prevzeli odgovornost za svoje življenja ter se opolnomočili in začeli samostojno reševati življenjske izzive in situacije. Pred včerajšnjo sejo Koprskega občinskega sveta je svetniška skupina Gibanja Svoboda Koper pripravila novinarsko konferenco zaradi predloga javnega zavoda za nakup poslovnega prostora v objektu Zeleni park 2. Zakaj se zavzema svetniška skupina in kaj je bilo na koncu sprejeto na seji občinskega sveta? Pred včerajšnjo koprsko občinsko sejo je svetniška skupina lokalnega odbora Stranke Svoboda sklicala tiskovno konferenco, ker so želeli predstaviti stališče o nakupu poslovnega prostora v objektu Zeleni park 2 za potrebe delovanja lekarne. Pozdravljeni v imenu svetniške skupine Gibanja Svoboda. Danes je z mano kolegica Mojca Kačinari, občinska svetnica, in vam bi radi predstavili temo obalnih lekarn, investicije v nakupu novih poslovnih prostorov, ker smo kot svetniška skupina pripomogli k temu, da določena sredstva privarčujemo v dobro občank in občanov. Izvorni problem je bil ta, da je bila začetna cena poslovnega prostora previsoka. Po trditvah občinske svetnice Mojce Kačinari jim je uspelo ceno krepko znižati. V bistvu, mi smo v lanskem letu prejeli na mizo predlog nakupa poslovnega prostora v Zelenem parku 2 v višini 3000 evrov na kvadratni meter, kar nam nekako po pregledu podatkov v javnih bazah in po poznavanju tega področja ni bilo všeč in seveda zavrnili na mestnem svetu tudi predlog. Zmotila nas je pač visoka cena in tudi nikakršna rentabilnostna študija, ki bi lahko upravičila tako investicijo. Po takratni zavrnitvi predloga smo pravzaprav nekako vztrajali, dobili še nekaj pobud strani lekarne in celo leto vztrajali,
Tako da smo letos, v letošnjem letu dobili na mizo predlog za 2030 evrov na kvadratni meter in tak nakup odobrili. Naša ocena je bila, da je 2100 primerna cena za nakup, zato danes nekako ta predlog tudi potrjujemo in sporočamo, da smo zelo veseli, da nam je uspelo privarčevati 113 000 evrov denarja javnega, ki je pač namenjen lahko tudi za druge dejavnosti in ker je denar ljudi pravzaprav od občanov, torej da se ne tako neracionalno uporablja javna sredstva. Je pa dodaten prostor za lekarniško dejavnost potreben navkljub načrtom za novi zdravstveni center, kjer je že predvidena lekarna. V bistvu 2 lekarni bosta nastali, zato ker imamo možnosti za, v bistvu tako kot zakon predvideva, še 2 lekarni se lahko odprejo glede na število prebivalcev v Kopru. Tako da mesto dobi še eno lekarno tu, bolj dostopno in novo v novem zdravstvenem centru, ki bo drive-in malo večjega obsega. V občini Ankaran naj bi se v začetku aprila odprl nov javni zavod za naravo in družbo. O ustanovitvi novega zavoda so bili v kabinetu župana redko besedni, ker je odlok o ustanovitvi šele v obravnavi. Zaradi skopih informacij strani občine smo vprašali, kaj si o tem projektu misli opozicija. Moram reči, da smo mi že od začetka precej zadržani okoli tega in v tem trenutku z odlokom, ki smo ga videli, v bistvu odločno proti. Treba ugotoviti namreč za ta novi zavod, je treba ugotoviti, kakšna je dejanska potreba v skupnosti sploh za ta zavod. To ni opredeljeno, ni niti jasno, ni nobenega programa dela, ki bi to kazalo. In poleg, da ni programa dela, že določenega, tudi ni, zaradi tega tudi ni nobenega jasnega poslanstva ne ciljev. Predlagatelj, župan, se pravi občina, so dali kar 100 različnih dejavnosti, s katerimi ne bi se ta zavod ukvarjal, kar pomeni, da ni niti pri njih točno jasno, kakšni so cilji in kakšen je smoter tega. Kot pove Aleksander Pahor iz liste Vsi smo Ankaran, že od začetka opozarjajo na to, da ni začrtana niti začetna finančna konstrukcija novega zavoda, ne njegova dolgoročna finančna strategija. Kot še dodaja, ni jasna niti kadrovska struktura. Trenutno pa deluje, da občina zavod ustanavlja na silo, brez statuta, brez programa, brez finančnega načrta in da je v bistvu to, da je njegova pomembna značilnost ta, da se odreže dostop do informacij občinskim svetnikom. Skupina Vsi smo Ankaran odločno nasprotuje ustanovitvi zavoda in poudarja, da je potrebno ugotoviti, ali v ankaranski občini sploh obstaja dejanska potreba za storitve ali dejavnosti, ki jih bo zavod opravljal. Do ustanovitve zavoda so skeptični tudi zaradi dodatnih zaposlitev, ki jih ustanovitev te ustanove prinaša in bodo dodatno obremenile občinski proračun. V resnici mi ne razumemo, kakšno problematiko sploh občina želi reševati. Zato, ker dejstvo je, da te stvari občina že opravlja za občane. In če že opravlja za občane, ne vidimo potrebo, da se dodatno ustanavlja zavod in dodatno zaposli ljudi in s tem še dodatno večja masa plač iz tega proračuna. Jaz ne verjamem, da ljudje so pripravljeni 1/4 trenutno vsega denarja, ki ga občina dobi, nameniti za maso plač in zdaj še gremo k povečanju. Občani zahtevajo predvsem primerno infrastrukturo, dostope do plaž, do javnega prostora, te stvari želijo občani. Kaj naj bi delal zavod, je pa vprašanje. Včeraj je potekala ankaranska občinska seja, na kateri so obravnavali odlok o ustanovitvi novega javnega zavoda za naravo in družbo v 2. branju. Zaradi nasprotovanja opozicije je bil odlok naposled zavrnjen. V izdelavi je projektna dokumentacija za izvedbo protipoplavnih ukrepov na Badaševici. Konec leta 1969 je gladina morja dosegla rekordnih 394 cm po mareografski letvi in posledično prinesla poplave. Zalilo je nižje predele Kopra in večinski del Semedelske Bonifike in Šalaro.
Ponovnih obsežnejših poplav smo bili deležni v 80. letih prejšnjega stoletja, ki so zahtevale evakuacijo številnih družin v Šalari. Poplavno ogroženost so sicer zmanjšali z zvišanjem levega brega Badaševice v Šalari in izgradnjo nove semedelske promenade s protipoplavnim nasipom ob morju med Koprom in Semedelo, kar pa problema ni popolnoma rešilo. Leta 2022 je nato mestna občina Koper v sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije za vode sklenila sporazum o skupni izvedbi ukrepov za izboljšanje poplavnih razmer na povodju Badaševice. V izdelavi je projektna dokumentacija za izvedbo protipoplavnih ukrepov na Badaševici, kateri zajemajo vse od izgradnje suhega zadrževalnika na samem Pradisjolu do samega nadvišanja in ureditve nasipov, vse od Šalare pa vse do Mandrača. Ravno tako bo urejen odtok meteornih voda iz same Šalare v Badaševico. Vrednost izdelave projektne dokumentacije znaša 1,24 milijona evrov z DDV, kakor so zapisali na občini, gradbena dela pa ocenjujejo na 6,5 milijona evrov. Vlogo za gradbeno dovoljenje so že vložili. Računajo na to, da bodo z deli zaključili junija 2026. Kaj pa zatem? So še kakšna območja v občini, ki potrebujejo podobne ukrepe? Dejansko to, kar je trenutno v načrtovanju, je nekje najbolj prioritetno. So pa seveda še druga območja, ki so podvržena poplavam. Govorimo o nekaterih delih same obale, kjer je obala še vedno nizka in bo potrebno v prihodnje nekaj urediti. In v drugi vrsti pa tudi samo povodje reke Rižana. Sprehajalce na semedelski promenadi ob močnejšem dežju pa ovirajo luže, ki nastanejo na poti. Iz občine so nam glede tega problema odgovorili, da voda tam zastaja zaradi posedanja tlaka iz kamnitih plošč iz peščenjaka. Pravijo, da jih čaka precej zahteven gradbeni poseg oziroma rekonstrukcija dela tlakovnih površin, za katero bo morala mestna občina Koper pripraviti posebno tehnično rešitev in zagotoviti sredstva zanjo. Rešitev trenutno še ni pripravljena, se pa te obveznosti zavedajo. Včeraj je potekala uradna otvoritev novih prostorov laboratorija Ikarus in Mediteranskega centra zdravja ZRS Koper. Letošnje leto je za znanstveno... Na Pristaniški ulici 45 v Kopru so včeraj odprli nove prostore, v kateri bosta delovala laboratorij Inštituta za kineziološke raziskave in Mediteranski center zdravja. Za nas je to predvsem pomembna pridobitev, zaradi tega, ker smo veliko tega raziskovalnega dela za zdaj izvajali v zelo utesnjenih prostorih, selili smo se z enega konca na drugi, smo končno dobili en skupen tak prostor, kjer se prvič zagotavlja znanstveno raziskovalno delo, ki je osnova našega poslanstva in posredno, glede na teh osnovah, pa lahko ta znanja prenašamo v neposredne prakse. Torej, to, kar že delamo z pacienti v rehabilitaciji, z vrhunskimi športniki, z otroci, ki moramo spremljati njihov razvoj v smeri, ko se odločajo za šport. In tista prenos znanja je tisto, kar je največja dodana vrednost družbi. Vedno več pacientov se odloča za priprave na operacije in rehabilitacijo po operacijah prav pri znanstveno-raziskovalnem središču Koper. Novi prostori pa so sestavljeni iz 3 delov. Tukaj so 3 sklopi. Eden je čisto funkcionalni, lahko bi rekli skeletno-mišični, srčno-žilni. To je ta del, kjer ga preučujemo. Drugi del je biomehanski, ker preučujemo kinematiko gibanja, odstopanje od tega pri pacientih, pri športnikih, ki se vračajo po nekih poškodbah in podobno. Tretji je pa ta kognitivno-motorični del, ki ga predstavlja SLOmobil, kjer smo razvili posebne aparature za spremljanje možganske aktivnosti brezžično in v gibanju, kar pa predvsem pomeni prenos znanja v potrebe pacientov po recimo možganskih kapehu, rehabilitaciji Parkinsona, Alzheimerja, bolezni in podobno.
Pridobili so najsodobnejše naprave, ki bodo pomagale pri raziskavah na področju kineziologije in z njo povezanih področji, kot so šport, medicina, rehabilitacija in dietetika. Ja, glede na našo opremo, se pravi, če grem od skeletne mišice, seveda imamo za merjenje mišične arhitekture, se pravi, to so ultrazvočne opreme, potem imamo recimo izokinetični dinamometer, ki lahko delamo in vadbo in meritve pri pacientih in pri športnikih in pri zdravih, se pravi, kako hitre so mišične kontrakcije. Potem imamo opremo, ki je unikatna, ki na neinvaziven način meri sestavo mišice, se pravi, koliko imamo hitrih in počasnih mišičnih vlaken. Recimo na drugi strani imamo opremo, ki meri delovanje naših možgan. Naši možgani seveda krmilijo naše mišice, temu se reče motorična kontrola in so zelo pomembni, da naše meso, torej mišice, izvajajo neko funkcijo, proizvajajo neko moč, kar seveda je zelo prizadeto po gibalni neaktivnosti ali pa v staranju človeka. Postali so bogatejši tudi za nekatere nove tehnologije, kot je na primer virtualna realnost. Na uradni otvoritvi so meritve izvajali na mladih prostovoljnih nogometaših. Ja, meritve izvajamo na različnih ciljnih skupinah. Seveda, meritve so zahtevne, kar pomeni, da ena naprava nam da, bom rekel, zelo veliko podatkov ven. Te podatke seveda sami analiziramo, to je, bom rekel, tisto, ki nam vzame največ časa. Na srečo nas je kar nekaj biomedicinskih inženirjev, se pravi, imamo znanja programiranja in tako naprej, da si s tem olajšamo procesiranje oziroma obdelavo naših zajetih signalov in s tem tudi identifikacije nekih informacij v teh signalih. Ob otvoritvi so se raziskovalki in raziskovalci poklonili koprskemu zdravniku Santoriju Santoriju. V torek je v ljubljanskih Stožicah potekala prijateljska nogometna tekma med Slovenijo in Portugalsko, kjer je slavila Slovenija z 2-0. Na igrišču se je pokazal tudi nogometni zvezdnik Cristiano Ronaldo, ki po tekmi svojega razočaranja nad porazom ni skrival. As he left the field following Portugal's 2-0 defeat away to Slovenia in a friendly last night. The Portuguese. After the final whistle, footage showed the Al Nassr star storming off the field in anger and having a heated argument with the referee, after 2 penalties were not awarded to them in the match. Pozdravljeni v novem kulturnem napovedniku. Našteli vam bomo dogodke, ki se bodo v prihodnjih dneh odvili v slovenski Istri. Že jutri, 30. marca, bo v Auditoriju Portorož potekala lutkovna predstava za otroke, katere producent je Lutkovno gledališče Maribor in nosi naslov Želodkova skrivnost. Predstava se prične ob 10:30. V večernih urah pa se lahko na isti lokaciji udeležite še enega dogodka, namreč v sklopu Skoraj profi teatra Društvo GAD pripravlja gledališko predstavo Talci. Ta se bo pričela ob 19:30. Naslednji dan, 31. marca, v nedeljo, pa se bo v izolskem Hangar baru odvil koncertni večer, kjer bo nastopil obalni post-rock band Impulzija, sledi pa mu poznana slovenska zasedba Dan D. Prisluhnimo njihovi skladbi Plešeš. Vrnem svetu v sijaj, ti poveš, da nisem ta, to resnica je, da čutim te preveč. Da ne obstaja več za naju, ko da zgubljamo sledi v raju. V torek 2. marca se bo v Auditoriju Portorož odvil nastop najmlajših glasbene šole Piran. Ta se bo pričel ob 18. uri. Ob isti uri pa bodo v Srednji knjižnici Srečka Vilharja v Kopru predstavili rokopisno zemljiško knjigo Samostana svetega Nikolaja v Voltri v Ankaranu.
Pol ure kasneje, ob 20. pa se v gledališču Koper lahko udeležite ponovne gledališke predstave Sirote. Oglejmo si odlomek iz napovednika. Tako, na družino, na naju. Zdravje. Živeli. Razkrval si, Liam. Ja, sorry, ker sem kriv od enega tipa. Katerega tipa? Pač od enega. Oprosti, Danny. Varda se nisem zlagal, no, pizda, zdaj ste več izmedla, no. Kdaj ti je potem to govoril? Prej. Pa kdaj prej? Prej, ko sem ga našel, je govoril. Pa če si rekel, da je bil nezavesten. Vzporedno s pričetkom prav tako ob 20. uri pa se bo v Centru mladih Koper odvijal stand-up večer z naslovom Črni humor. V Koper namreč prihajajo 4 specialisti za norčevanje iz najbolj neprimernih tematik: Sašo Stare, Marko Žerjav, Alen Borišek in Aljaž Poredoš. V dogodku navajajo, da vabijo vse tipe ljudi, ki jih politične nekorektne šale brez filtra nasmejajo. Na četrtkov večer sledi mesečna delavnica izdelovanja stripov, ta se prične ob 17. uri v Centru mladih Koper. Na petkov večer sledijo še 3 dogodki, ob 19:30 se bo v Mediadomu Piran odvil prvi uradni koncert projekta Caro Mio, katerega snovalec je Lucičan Andrej Stanič, pri izvedbi pa se mu pridružuje njegov brat Matej. Prisluhnimo njegovi skladbi Poletje. Pol ure kasneje, ob 20. pa bo v Izolskem kulturnem domu nastopil ikonični slovenski kantavtor Adi Smolar. Ob isti uri pa se bo na odru portoroškega avditorija odvil avtorski stand-up kabaret ekscentrične ene in edine Salome. To je z naše strani vse. Napovednik dogodkov si lahko preberete tudi na naši spletni strani www.megafon.si ali pa v najnovejši ediciji časopisa Megafon. Lepo pozdravljeni in se vidimo prihodnji teden. Hvala za pozornost in nasvidenje.